Dobrodošli na kozmetični delavnici, na delavnici naravne kozmetike. Danes bomo z malinco Andrejo pripravili tri kozmetične recepte, naravne, tako enostavne, da boste kar presenečeni, kako lahko sami hitro in enostavno naredite balzam za ustnice, tako puhasto kremico za telo in belilno zobno pasto. Tako. Ful hitri, vsi tri recepti so res ful hitri, ful enostavni, tako da moramo že zakalotno. Gremo v akcijo. Kaj bomo začeli? S čim bomo začeli? Zdaj z balzamom za ustnice, okay. Ki ga moramo še malo ohladiti, da boste videli, kako izgleda. Okay. Torej, kar rabimo, tri sestavine, karitejevo maslo, prva stvar, druga stvar, čebelji vosek, ga imamo tule, in tretja stvar, čist malo meda. Okay? Tako, to bo tak medeni balzam za ustnice. Tako, ful je fajn za razpokane ustnice, zdi se, ko imate to občutljive, tak, za poleti, po zimi, za dansko, kadarkoli, vržite ga v torbico. Ful se fajn ustnice pa svetijo, pa primeren je tudi za otroke. Odlično. Kar začneva? Gremo. Ok, ravno 20 gramov karitejevega masla. Ok. Karite, ne vem, koga poznate, to je tako ful, tehnica? Ja, tehnica je, štima ne. Ful masno maslo, ful bogato. Hranljivo. Ful dobro za suho kožo, ja. Za kožo, ki ima kak dermatitis, kak ekcemi ali kak takega, je zelo dobra zadeva. Evo, damo 20 gramov ga, vodali pa 5 gramov čebeljega voska. Tako. Evo. Čebelji vosek pa v bistvu naredi malo bolj trdo strukturo, pa da lahko tudi damo v stik, da se lahko mažemo z njo tak v stiku, da nisem ta na prst. Ok. Drugače bi tudi fajn, ker je karitejevo maslo tudi tako protivnetno, pa tudi če imate razpokane ustnice, da vam mogoče celo malo krvavijo, je čisto ok za uporabljati, ker nič ne. In tudi noter ne bomo uporabljati dobenih kakršnikoli dišav, perfumov, noč, te tri sestavine in to je to. Delala nam tudi balzam, bomo pa ulili v prav ta šančko. Ja, tole. Kje pa to dobijo drugače? V bistvu tole, to sem jaz reciklirala, ena pač je labela, sem jo sprazna, sem jo obrisala in to. Druga se pa kupijo teh, ko imajo, ko pač so v trgovine, kjer so za naravno kozmetiko, no, kjer pač imajo veliko stvari za izdelavo kozmetike, imajo tudi te šalčke, naprimer tetele, taka za tako s prstom namažeš ali pa ta v stiku. Ja. Čeprav najboljši ta v stiku, da ne rabite pa cat, ja, ne? Ja, mislim, jaz imam tudi rajš to, no. Ja. Okay. In pa med. Med imamo pa res čist malo četrtino žličke. Imamo pa tri žličko. Imamo pa žličko, teda res tako četrtina žličke meda. Teda je bomo čist malo. Zdaj tukaj nismo dali nobene kakih eteričnih olj, pa kakršnih koli vanjav, tako da bo tak čist vlak von imelo malo po karitejo. Med načeloma nima nekaj specifičnega vanja. Pa lahko pa se brez problema tudi obliznete, ker pač ni... Jo so same take stvari, ko jih lahko tudi imamo. Zdaj to damo na vodno kopel. Jaz smo dali tukaj vtr vodo, smo že zagreli. To je vroča voda, ja. In pol na počasni temperaturi pač pazimo, da ni prevroča, zaradi tega, da ne uničimo hranljivih teh sestavin. Vitaminov, ki so v maslih. Zato na počasni temperaturi to pač talimo, malo pomešamo, da se stopi. V bistvu najbolje se topi čebelji vosek, ki je malo trši, ki ima višje tališče. In pol to. To si pa dala zdaj, če povema še, mi smo v tej posodici zavrele vodo, malo smo ohladile, da ni da 100 stopin, da je tam pa njih 40-50, ne, da danes ohrani potem maslo vse sestavine hranljive. In potem smo dali sam tole posodico čez, da se dotika malo vode v spodi. Ja, da voda. In zato se počasi, zato res čist počasi, lahko bi se to ima hitro stopilo, sam potem zgubijo antioksidanti vitamini. Ja, v bistvu ni pol... Nima pa več prednosti, da so masla hladno stiskana. Ja. Kaj še bi tudi fajn, zakaj je čebelji vosek, naredi tak zaščitni sloj na ustnicah in zaščiti pred plivi okolja. Ne bi še posebej to fajn po zimi, ko je ful hladno od zuni. Krimo lahko načeloma tudi uporabljaš za kako ful suho kožo, na komovcih, na rokah. Ni treba sem za ustnice. Ni, ja. Pač malo večjo količino narediš in je pa lahko to za druge dele, za druge suhe kože. A boš ti to zdaj topila, pa jaz grem na drugi recept? Lahko. Okay. Naslednji recept pa je bogata domača krema za telo. Meni je ful fajn, ker dejansko, ko bomo zmiksali s tem mešalnikom in je taka puhasta je.
Ja, prav res puhasta. Penasta. Tako, penasta. Mene spominja na one čokoladne muse, veš, ko so ja, tiste, ko se tako pene gladko, rahlo, ful fajna je, no. Pojo pa lahko pa shranimo, mi bomo shranili tole posodico, lahko kjer okoli drugo stekleno posodico, kar imate doma. Lahko tudi te temne, za kozmetiko je sicer božna na temnem, če pa imate hranjeno kjo kakmo predalo ali pa v marci, pa itak kakaj tudi stekleno. Stekleno lahko da... tudi te, ko so razni kozarci za vlaganje, tam ali lahko tjano trdate, če nimate kakve druge. Se pa to da tudi veliko reciklirati, ki tak vsak ima nekaj kozmetike doma, pač pa namest, da vržeš smeti, umiješ pa še enkrat uporabiš za druga. Zdaj smo še okolju prijazni. Glede tele kremice, je taka res bogata krema in se uporablja zvečer, torej po tuširanju še na vlažno kožo, se namažete s to kremico, potem se fajno oblečete v pijamo in gledate spat in se imate ful fajn in zjutraj se zbudite s tako lepo smiljeno kožo. In se vam ful fajn, ko spime. Ja, mislim, da se vam vsi. Drugač pa, tako to kremico komod hranite potem v kopalnici, ne rabite hraniti v hladilniku, niti balzama, to se vse na sobni temperaturi hrani, zdrži pa komod, ne vem, mesec, ni brez problema, še več, še več, ko ni dejansko noč takega, kupati navadna masla, pa olčka, ki imajo tudi roko uporabi po palet. Se načelo, če imate, da se več naredite na zalogo, lahko date tudi v hladilnik, bo pač se podaljšala o roku porabe, ampak je pa pa malo trdo, fajn napred uporabi, date vse en pol na sobno temperaturo, da se lažje maže. Ok, tole se že kupaj stopili. Ja, imaš še čebeli vosek še matra. Kaj lahko jaz sem pa kar kremico začela. Pri kremici imamo pa mi spet tri sestavine in sicer bomo spet uporabili karitejevo maslo. Tega smo zdaj porabili do konca, ker smo ga že prejšnji, že da imamo enega praznega. Imamo drugo karitejevo maslo in bomo uporabili ga 50 gramov. Zdaj to bomo delali 100 gramsko kremico. Ja, 100 gramsko kremico, pa tudi, ker je toliko bogata, je lahko ful malo uporabite, pa boste imeli... To je za kr zadolg. Zadolg sajta imate potem teh... Ker spuha sta in se mi se pa malo manj porabiš, ko tako bolj svilnata, no, tako bi se to... Ti mora rekla. ...pravega pridivnika. Ja, teda prvo je, kar je te maslo, te smo že malo povedli, ful je fajn za suho kožo, za kožo z kakim dermatitisom, eksemi, kakje alergije. Tako fajno barijero na koži naredim. Jaz jo uporabljam tudi že kar en čas za tamalega, za otroka. Tako da ga zvečer šplo zelo po zimi, ker je toliko suha koža. Ga ne dvakrat na tedne rečemo, bom premažem z tem maslom. Ok. To malo polne. Naslednja je 30 gramov mango masla. Mango je maslo tudi fajn, ki bo te kremici dal tako dišeč von po mango. Je tudi primerno za suho kožo. Je malo trše. Ok. Bomo dali 30 gramov. Tako, takole. Drugače je pa tudi ful fajn, ker je primerno tudi za otroke. Ja, za vse tipe kože v bistvu. Za vse tipe kože. Pa v primerjavi z karitejevim maslom se hitreje opije. Karitejevo maslo je bolj hranljivo, bolj masno, medtem ko mango se pa malo hitreje opije v kožo. Tako za mango je fajn, ker pomaga zakleniti vlago v kožu, tudi da v bistvu se vlaga v koži zadrži, ne? Da se koža ne suši, zato je tudi fajn za suho. Takle. Ni pa fajn, da bi ga uporabljali preveč za obraz, lahko ga za roke, za celo telo, zato ko je vse en velik na osnovi masla, ki pa lahko maši pore na obrazu. Ja, maslo se zažrejo v pore in potem jih zamešite, da za obraz bolj priporočamo olje kot samo maslo. Takole, 30 gramov smo dali mango masla, tule že vse lepo diši po mango. Sem še malo masla na vse. Karite ima tako malo specifičen von, sem ko se ga pa navadiš, pa v bistvu postaniti nekaj prijetno. Jaz vem, ko sem prvi se srečala s karitejo, je bilo tako malo tako. Navadi se mož. Pa se navadiš, zdaj pa dejansko ga... Pa tudi malo odvisno od letnega časa, pa od serije, ki je tale malo. Vsak ima malo drugačen von. Medtem ko mango pa vedno diši. Mango pa vedno po mango. Takle, zdaj pa sem damo še jobino olje zraven. Jobinega olja bomo pa dali 20 gramov, da skupaj boste skupaj 100. Zdaj bom tako odprla. Vsa tale masla po olja so malincina, so hladno stiskana, tako da res ohranijo vse koristne sestavine noter. Zato pa tudi ni fajn, da bi jih preveč pregrevali, ko pa dejansko to zgubili. Na temperaturi. Zato je tudi fajn uporaba za kožo hladno stiskano olje, ki so veliko bolj hranljive. Tako, evo, mi smo tole dali. Zdaj tole jaz ne brabila to mešati, sem pa zdaj, ko imam tukaj čas. Ko imaš čas, ja, drugače lahko postiš. Mi bomo tole zdaj miksali. Koliko dolgo bomo miksali? Vsaj 3 minute.
Ker tam pa njih dveh, treh minut igrate, res stvar tako puhasta, v bistvu tako skoraj, kot da smetano mikse zgleda. Tako da pa malo laste, tako da saj ne tri minute je fajn miksati. Pa na najvišji hitrosti. Jaz sem to zdaj začela miksati, bomo pa dalje zdaj tole malo pohitrili, da ne bo trebali 4 minute poslušati tega brnenja. Ja, da se vidimo čez 4 minutke. Evo, konec smo. Smo se naslušali malo. Evo, kremica, puhasta kremica je gotova, takle zgleda. A boš ti dala, to znaš ti bolje, pa jaz okay. Podrosto naredim. Zdaj bomo to kremico iz te posode dali v šalško. Evo, si ti lahko še žličko imaš tam leči boš. Sam nekaj porovo, pa ne? Se pa lobriše. Pa bo, a bo ma pokazala še malo, kak je puhasta. Hvala je to. Okay. Pazi, padlo ti bo, padlo ti bo. Takle dala. Mm-hmm. Ja, cool. Ko se bila kar že namaša. Tako smetana. Ko smetana zgleda, ja. Sam, ne, ni za jesti. Jaz si bom malo takle dala na roko, da vam pokažem. Tako tule si bom dala. Ni za jesti, ne bi se pa ne zgodilo, če bi pojedo. Hiter se, ful lepo se razmaže in lepo se koža nahrani, sveti. In po se samo obličimo in gremo spančkati in zjutraj smo tako lepi. Tudi za tatu je fajn v bistvu, kaj čist naravno se zadevica. Kaj zgleda, ko neka sladit, ko smo neko sladico. Ja, da se malo, kako malino dama gor, bom malo pojedo. Ko pa na kota. Evo, tako fajn je, da se to spatulo potem fajn postrgate, da vam ne ustavljate, ja, škoda, ali tukaj imaš žličko, če bi še rabila. Čakaj, sem da še enkrat tukaj. Da čist se dama ven. Ja. Tule je za enkrat za namazot, kar je zdaj ostalo. Ja, in to imate komod, za če se sadam, pa napite se tudi sadam, ker je zelo bogata, ali dva, ka trikrat na tedni, čist ok, pa imate za 2-3 mesece tole kremico, več kot dovolj. Takole. Evo, ne boš porabila? No, okay, no. Ok, kremico imamo. Krivec imamo. V mesnem času, ko smo miksali, se je tudi naš balžamček stopil. Zdaj ga bomo sam nalili v posodice. To bo tudi malo izjel, ker... Zdaj sem še drugo roko namazala, zdaj da nam so veno. Ti dela še se mažem. A ja, prej sem pozdravila povedati glede jojobinga olja še, ki smo ga dali v kremico. Jojobino olje je drač ful fajn, ker ima res veliko vitamina E. In ker je v bistvu ni olje, ampak spada pod voske, ker je zelo podobno osebom, to je olje človeške kože in zaradi tega primerno res tudi za tisto ful občutljivo kožo telesa. Teda jojoba je res tako zelo neutralno olje, primerno za vse in z veliko vitamina E. Z kupčkom sem delala. Wow, ti si že to zrihtala. Ja, to je 1, 2, 3. Cool. Aha, zdaj danes... Zdaj je moč še vročega, ker drugače se to dejansko stredija. Ja, je treba pol... Če beli vosek se kar hiter začne. Teda, ko bote vzeli iz vodne kopeli dol, je fajn, da kar date v posodice. Evo, kolej, tule se že zdaj, na primer, stredi na robo, a ne? Mi dve smo zdaj na polno, v bistvu tri, eno labelo pa dve manjše. Je pa res, če imate čuti, pa sam labele, pa misli, koliko pri je za enih 8 label, tole 6 label je. Ja, tam nekje. Za enih 6 label imate. To je ful fajn tudi za darile, za kakega božička, nevo žena, ja, karinski dan, naprej mamice, v zihar zadovoljne zdaj. Ja. Pa lahko naredite, pa imate pol za več darila, ne? Se ja, šest tako. Naredite, pa se mi zdi, ta darila doma naredite so še bolj cenjena in tako. Smo jih bolj veseli. Teda, ja, mi bomo tole, da se stredi, da vam lahko pol pokazali, da je zdaj v mogoče samo labelo damo v hladilnik, da vam jim lahko pol pokazali, če bo se že stredila. Ej, tukaj imaš pokrovček še. Se bomo pa že pustili zdaj odkrito. Bomo pustili. Pa se sredilo, da se odhitrej sredilo. Ne se okay. Hladilnik. Ok, ne se hladilnik. Mi smo še pri zadnjem današnjem receptu in sicer to belilna zobna pasta za zobe. Ful enostavno recept iz treh sestavin ni primerno kot zobna pasta, da bi upravljali vsak dan, ampak se upravlja enkrat, dvakrat na tedensko, da si malo pobelimo zobe. In sicer ima tri sestavine. Prva je kokosovo olje. Kokosovo olje je ful fajn, ker je dobro proti zobni gnilobi in tudi proti vnetno deluje. Pogosto se ga da tega, ker je fajn proti zobni gnilobi uporabljal tudi za žvrklanje, da ga dejansko žvrklaš v ustih. Da eno žličko damo... Pa fajn je ful za dlesni, ne, če si to že omenila. Ne, mislim še. Ja, in kurkuma in kokosovo olje je v bistvu ful fajn, za, če imate probleme z dlesni, ja, ali pa da se vam delajo ti žabke med zobmi, da imate s tem probleme, je fajn to žvrkla, da se dlesni hitrej pozdravijo. Evo, eno žličko kokosovega olja, eno žličko kurkume. Ful velik jih je strela, da bi imeli sečano pa rumene zobe, tudi mene bo pred sem to zatimila, ampak dejansko, ko si umivaš, imaš rumeno v ustih, ampak ko se spereš, imaš pa ful lepe bele zobke. Teda, tole je druga sestavina. Ja, kurkuma ima ful močno barvilo, v bistvu tudi, če jih zrakam kaj, si ne moč kar tako imeti pol, da je v bistvu barve. Tretja sestavina je še pa soda bikarbona.
To pa tudi fajn, ker ful beli zobe, odstranjuje madeže na, na zobeh. To poznamo bolje z čistil za pohištvo, za... Tudi neke zumne paste so za sodo. Tudi so sodo bikarbono, pa deodoranti so sodo bikarbono. V bistvu preprečuje kak von, potem madeže odstranjuje, tak da, če madeže odstranjuje na pohištvo, je jih tudi na naših zobkih. Veš kaj, lahko dajma, sem tule malo tukaj gor, da se malo olček stopi sem. Lahko ga premastem, bimo oljček, lahko ga pa potem... Kokos olje pa ful nizko, tališče. Tališče, tudi da se danes ga ful hitro začne topiti. Tudi le izgram na sobni... 26 stopinjah ja. Za granata tekočno. Tole je v bistvu, če vam pokažem, ne, tole je na sobni temperaturi. Imamo kako čisto... Ne? Ima tole pobriš. Če imaš na sobni temperaturi, torej imamo za približno 22 stopinj tole noter, je v bistvu zelo mehko, tako čisto. Ne? Če ga imate malo bolj hladen, je lahko tudi čist trdo. Tako da... Tule je bila mlačna voda, pa se je ful hiter. Pa se je tako iztopilo, ja. Teda, ne ga pa slučajno segrevati, ker je spet čuda, ker bo tiste dobre stvari izgubil. Teda danes, ko ga na, mogoče na vodni pari čist malo stopite, ja, ampak tole je 30 stopinj, 40. In imamo v bistvu zelo pasto pripravljeno. Potem se damo pa to sam na zobke in si umijemo. V bistvu najbolj lažje je, da si zobno šetko not pod močmo ali ja, pa si žličko. Se lahko gremo krv akcijo. Si šla kar umijo? Ja, veš, da sem šla, da bom pa pokazala prej potem. Ja, tekle. Kaj je za zobke? Zdaj se nema umiti. Zdaj, zdaj imam filter, kar da bo ful rumene zobe. Ja. Zdaj se nema umiti zobe, a ja ne dima se še prvo zaključiti tole. Ja. Ma pol na sliki pokazali, kako bodo beli. Slikali na koncu. Drugač pa ja, tole sem hvala bobejas, tole pastico lahko hranite v hladilnik od en teden komod. Ne. Sam predn date ven, lahko se tudi, če se olje strdi, se lahko date tudi kot, v bistvu, žličko kot zobno pasto. Gor, tudi, če bete na sobni temperaturi se dejansko nam pokojalo, ker so tri take sestavine, ko niso občutljive na temperaturo, niti na zrak, tako da lahko imate tudi na sobni kak par dni naprej, ja. Brez problema. Ja, to je bilo v bistvu to, tri recepti v ful hitrem času. Kaj smo porabljali? 10-15 minut? Ne vem, dle, nismo. Ja, nismo dle časa porabljali. In upam, da sem vam pokazala, da lahko doma, izdelava domače kozmetika res predvsem ustavna, da se lahko doma naredite stvari, ki si jih v bistvu želite. Danes karkoli na internetu najdete ogromno različnih receptov, tudi na malincini strani velika objavljamo recepte za naravno kozmetiko. Tako da poiščite, pogledate in si pripravite sestavine, najdete da vse te, ki smo jih uporabljali danes v bistvu čisto vse razen medu, ja. Najdete na malinca.si, bomo dali tudi v spodi recepte, vse tri za te tri kozmetične recepte, da si lahko pogledate in sprobite čim prej. Čau! Čau!